nekako dajo boljši občutek sebe in svojega telesa v prostoru. Se pravi, večji nadzor imam nad gibom, ko potiskam nekaj težkega, ko nekaj vlečem težkega. Ne. Bolj začutim, kje so moje meje in na kakšno v bistvu, tudi doziranje te sile, ne, moči nam v bistvu sporočajo. Ne. In te vzorce, ko pač pridobimo, se zintegrirajo te sistemi, ne, tako da potem lahko tudi otrok se lažje umiri, lažje usmerja neko pozornost na dejavnost, ki se pač od njega zahteva. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, če imate na to temo kakšno vprašanje, vas vabim, da nam lahko, da nas lahko pokličete, lahko nam pišete. Maja Markovič je z nami. Zakaj se otroci, ki imajo motnje senzorne integracije, izogibajo določenim dražljajem in določenim senzornim izkušnjam? Zdaj, če so preobčutljivi, se pravi na dotik, se bojo seveda potem tega izogibali, se bojo probali čim bolj temu izogniti, ker seveda ob temu doživijo stres, ne? Lahko tudi bolečino, ko se jih dotaknemo, ko pravzaprav zelo težko. Naprimer, te rahli dotiki pravzaprav zelo tako zmedo naredijo, ko pravzaprav ne vejo, kje točno smo se ga dotaknili. On občuti to po celem telesu, ne, in ga lahko, tako kot sem rekla, ne, lahko ga dotik tudi boli. Ne. In potem se nekako temu izognejo, ne, da se seveda ne spravijo sebe v stres. Se tudi odmikajo teh objemov? Ja, ja, tudi. Tudi to, naprimer, tudi se izogibajo postavljanju v vrste, v koloni, kar običajno imajo, naprimer, v šoli, v vrtcu, pa pol velik pride do teh neprimernih vedenj, kot smo že prej rekli, ne, se pol jočejo, zganjajo.